Pričaju njihajo ter dobro voljo kličajo. Vzemimo si na znanje njihovo načelo in prepričana sem, da se bo marsikaj nam lažje zdelo. Bodo ciganski ples zaplesale, ogrele nas vse tukaj zbrane. Naj se nekaj tega vročega temperamenta prenese na vse nas zbrane iz te dvorane. Ste za ples in nekaj sladkega? Skupina Sladki detel iz društva Sena. Tatel se opravičujem. Sladko pa je, to pa drži. Znajo in zmorejo peti šigo en glas. Je palico v roke vzela Marjana, ki je poskrbela, da je vsa družba nasmejana. Vadili so pridno obrano petje in tako bodo sedaj prikazali eno majhno spočetje. V znak in potrdilo, da tudi v Rušah se je nekaj velikega zgodilo. Gre za svoj vrsten dogodek, kateremu ni para, da bo vsa občina po konci stala. Zaploskajte jim tudi vi, saj priča boste glasovni emociji. Gospe in gospodje, skoraj 60 jih bo skupaj zapelo in verjamem, da vam bo tudi srce ogrelo. Zdaj
tudi tukaj, v občini Lovrenc, je ples doma. To dokazuje zbrana družbica. So rekli, mi bomo domače plesali, saj to je naše. To zmoremo in znamo najbolje. Bi radi vam pokazali, da tudi v teh koncih niso ob plesu zaspali. Vrtijo se urno, levo in desno, skupaj počnejo to zelo resno. Verjamem, da vas bodo osvojili in skozi pohorski splet prav poskočno vodili. Jih ali uša uči korako in pesmi, ali redko ostanejo resni. Se smehe pa v zdravje si pravijo in na tak način vas v dobro voljo spravijo. Spremljava na harmoniki Katja Vezjak, na kitari Jože Čučko. Folklorna skupina folklornega društva Lovrenc na Pohorju. Thank you.
je majhna, poskočna in lepo zveni. Če mislite, da govorimo ženski, ste se žal ušteli vsi. Govora je o tamburici. Poznate inštrument? Poznate en zvok? Oblika je takšna, da ti kaj hitro pade iz rok. Če nisi pozoren, in dobro ne primaš, lahko se iz linije napačne roke privine. A v njihovih rokah, ona je doma, znajo za gosti, kot le malo ne zna. Prisluhnite jim, jim zaploskajte. Z vami nocoj, bistriški Tamaraš.
gre skupaj. To je dokaz. Prihajajo domačini, ki bodo zapeli v en glas. So se odločili, da vam bodo eno ljudsko podarili. Iz roda v rod gre besedilo, le v kakšni preobleki se bo zaiskrilo. Vam petja in plesa še ni dovolj. Hitro na vrtiljak in naj se zavrti prav vsak. Dirigira in usmerja jih Tadej in ob njem za pevce vsekakor nimej. Prisluhnimo domačim in jim dokažimo, da smo veseli njih združitve, zato le pogumno sedaj zadonite in zapojte brez omejitve. Oh, no.
Brez godcev prazno bi bilo življenje. Le kako bi se ohranilo naših detkov in babic golenje. Je pesem pri vsaki hiši takrat bila doma, z njo je veliko lažje vsa družina delala. Je dela pri hišah vedno bilo veliko. Niso poznali pomoči v obliki hišnih pomočnikov. Je danes drugače, a ni zato. To še vedno veseli smo, ko nam kakšno staro zapojejo. Ko pa svoje doda še frajtonarca, je zagotovljena ena lušna kombinacija. Skupaj z njimi se podajmo na potep, na roble bomo šli in se na glas vprašali, kam ne čas beži, ne kam se mu mudi, leto za letom gre, hitro prav mine vse. Na današnji nastop ste pripravila Anton Filič in Martin Repulus, godci ljudskih višin in frajtonarji. Thank you.
trobenta, klarinet, flauta in poskočen korak. Prihranili smo vam za konec, za še boljši korak vseh nas, ki se bomo na svoje domove napotili in ponesli vsaj delček veselja in drobtinico sreče v praznični čas, ki ga začenjamo danes, tukaj upam, da zelo na glas. Kako lepa je moja, tvoja, vaša, naša domovina. Imejmo jo radi, da ne bo postala zgodovina. Vsi so prihajali, je še ena skladba, ki bo zazvenjela nocoj in da tudi delček lete odnesemo s seboj. Mažorete skupine Ruše bodo danes nastopile v okrnjeni sestavi zaradi višje sile, bolezni, ampak zato nič manj na poskok. Močno jim zaploskajte v pozdrav godba Ruše in gasilska godba Lorenca Popolja. Thank you.
Samega konca. Upanjamo, da smo v srce ponesli vse malo sonca. Vseh tistih, ki so danes tukaj stali in svojo drobtinico pridali. Je skladna rim bilo za nocoj že dovolj, želimo si, da jih delček podnesete seboj. V tem trenutku bi se iskreno zahvalili vsem tistim, ki so danes stali v tej dvorani in pokazali, kaj znajo. Takšnega števila nastopajočih v naših koncih na eni prireditvi še ni bilo. In prepričana sem, da je to vsem nam en velik dokaz, da če hočemo, tudi zmoremo. Prihajamo v najlepši čas v leto, praznični čas. Želim, da ga preživite, kar najbolje zmorete. Niso pomembni presežki v darilih, kulinariki. Pomembno je, da smo srečni in da srečo sejemo med druge. Imejte odprta srca in podarjate nasmehe. Iskrena hvala za vaš obisk in obiskujte prireditve, ki jih v kraju pripravljajo za vas tudi v letu 2013. Hvala lepa in lahko noč ter srečna.